Živi infodromovci, kamere nas spremljajo že skoraj na vsakem koraku. Mnogi ste jih gotovo opazili tudi v šoli. Videonadzor je namenjen predvsem varovanju premoženja. Učenci iz osnovne šole Škofljica pa so nam povedali, kakšno je njihovo mnenje o kamerah na hodnikih. V infogromu bodo učenci osnovne šole Zbora od poslancev Kočevje razmišljali o prijaznosti. Stori, kar želiš, da drugi storijo tebi, pravi star pregovor. Biti prijazen se splača, kaj ne? Za konec pa boste spoznali našo novo novinarko Devi, ki je kot otroška poročevalka intervjuvala priljubljenega slovenskega reperja MK-ja. Med drugim boste izvedeli, s kom bi se MK želel kaj spesniti. Vse to ob 18. na prvem programu televizije Slovenija. Bodite z nami!